Te božične elemente oziroma simbole, drevesce smo že omenili, to se je v bistvu začelo postavljati po letu objela. No, tako objela je potem postala tudi simbol miru. No, Skandinavci so pa objelo povezovali z boginjo ljubezni, kar pomeni, če se poljubite pod omelo, da je pravilne narejene. Skratka, in to potem kar nekaj časa porabijo za izdelavo in na koncu, ko so te stvari primerne, še ogradijo, kar pomeni, da za ogrado ne hodimo. Tako v bistvu en tak lesen podest je kot en tak oder je postavljena na pot, ki nas vodi skozi to zgodbo. Pa še tam imamo tista polirotna pomaga, ki sta da vzika dobro.